občinskem informatorju. Vodstvo LDS na obisku v občini Selnica ob Dravi. Učenci osnovne šole Selnica ob Dravi obeležili dan zemlje, turistično društvo zasadilo drevesca pred vrtcem. Literarni večer kulturno-umetniškega društva Franjo Sornik Smolnik. Novinarska konferenca v Radljah ob Dravi. Četrta seja občinskega sveta občine Ruše. Peta seja občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Sedma tradicionalna prireditev Dan zemlje s kulturnim maratonom v občini Ruše. Šarhov pohod v občini Ruše. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo vas pozdravljam v informativni oddaji Občinski informator, v katerem vam tudi tokrat predstavljamo aktualne dogodke lokalnega področja. Začenjamo z ministerskim obiskom. Pred dnevi je Selnico ob Dravi obiskala delegacija LDS skupaj s predsednico in notranjo ministrico Katarino Kresal. Njihov prihod je spremljala tudi naša ekipa. V sredo 20. aprila je občino Selnica ob Dravi obiskalo vodstvo stranke LDS na čelu s predsednico Katarino Kresal. Spremljali so jo še predsednik odbora LDS za pravosodje Aleš Zalar, vodja sveta LDS Aleš Gulič, poslanec Ljubo Germič in drugi. V LDS jemljamo politiko kot tist nek napor, da bi se delalo nekaj dobrega za družbo in za to državo, zato še kar ustrajamo v svoji pozitivni drži. V sklopu naše dejavnosti je to, da hodimo po Sloveniji, zato da realne probleme spoznamo od blizu, zato smo danes tukaj v Selnici ob Dravi, obiščemo župana, da nam pove, kakšno je stanje, potem obiščemo še nekaj podjetij in na koncu še obrtno zbornico. Stanje našega gospodarstva je problematično, mi si želimo z vso svojo aktivnostjo pomaga, da bi bilo bolje. Želimo se pogovoriti z njimi tudi o prednostnih, ki jih prinaša pokojninska reforma, namreč gospodarstvo to zelo podpira, želimo si slišati njihova mnenja, predloge. Skratka, ne moreš uspešno voditi države, če ne veš, kaj se v njej dogaja in zato hodimo okrog, sprašujemo, se informiramo. Kresalova je izrazila zadovoljstvo, da občini Selnica ob Dravi kljub težkim gospodarskim razmeram uspeva uspešno kotirati na lokalnem nivoju in ustvarjati dobre pogoje za življenje občank in občanov. Nad samim obiskom je bil zadovoljen tudi župan občine Selnica ob Dravi, Juri Lep. Sem tudi zadovoljen, da sem uspel, da se mimo grede tudi v našo občino oglasil. Tako da sem jaz v zvezi s tem obiskom bolj hotel predstaviti našo delo v občini, kaj, s kom se ukvarjamo, kako delamo, kakvi veliki smo, tako da smo dobili občutek, da občina Selnica ob Dravi s 5000 ljudmi dejansko ena malih občina, pa kljub temu smo srednja občina v Sloveniji. Tako da sem predstavil, kaj delamo, koliko je zaposlenih, gospodarstvo, stroštvo, kultura, na splošno sem to predstavil. 22. april obeležujemo kot Dan zemlje. To je dan, ko svoje misli usmerimo na planet, na katerem živimo in se lotimo aktivnosti, s katerimi storimo nekaj dobrega za našo zemljo. Obenem pa je ta poseben dan v letu namenjen dvigovanju zavesti o varovanju okolja. Naša kamera je ob dnevu zemlje spremljala aktivnosti na osnovni šoli Selnica ob Dravi. Osnovna šola Selnica ob Dravi se že nekaj let uspešno predstavlja in deluje kot ekošola in skozi različne projekte in dejavnosti žanje pohvale vredne uspehe. V letošnjem šolskem letu so učenci pridno brali tudi knjige z eko vsebino in tako se delovali pri eko bralni znački. Ja, eko bralno značko izvajamo na naši šoli že vrsto let in veliko število učencev se udeleži. Bom rekla, da največ jih je nekje od 1. do 5. razreda, potem jih je malo manj. No, letos pa beremo za bralno značko tudi učitelji. To pa je res novost letošnjega leta. Nas je skoraj 30 in se mi zdi kar takšna zelo posrečena ideja. No, poteka pa tako, da od septembra do aprila učenci berejo. Naša knjižničarka pripravi sezname knjig, kaj je pač priporočljivo. Tudi upoštevamo seveda želje otrok in potem določimo glede na razred, koliko knjigic pač morajo prebrati. Potem pa ustvarjajo ali izdelke, ali rišejo, ali pripovedujejo, kakor pač želijo. Pripravili smo tudi ene knjižice za njih in potem tisti, ki pač to obvezo izpolnijo, danes pač ob dnevu zemlje podelimo priznanja in dobijo tudi nagrade. Cilj ekobralne značke pa je kaj? Mora dobiti nova eko znanja? Ja, oboje, dobiti nova eko znanja in pa tudi izboljšati bralno pismenost, ki je zadnja leta kar šibkejša, kot je bila in zato se trudimo, da damo pač temu malo večji poudarek. V mesecu marcu pa so učenci stopili še korak dlje in na eko natečaju pokazali, da so kreativni, domiselni in predvsem pravi mladi ekofrajerji.
To pa smo letos na novo uvedli, pa smo rekli, ker pač naši otroci zelo radi ustvarjajo in imajo dobre ideje, da to naredimo in smo odprli likovno področje in literarno področje. Prispelo je kar nekaj prispevkov, več kot 30 in bomo iz tega pripravili tudi razstavo, ki jo bomo ob občinskem prazniku tudi v šotoru predstavili. Trenutno imamo razstavo v šolski avli in podelili smo tudi nekaj nagradic pač tistim, ki so bili najbolj izvirni in domiselni. No, ponovno ste se pa izkazali tudi pri zbiranju starega papirja, kar 11 ton ste do sedaj že zbrali. Kdaj lahko pričakujemo ponovno zbiralno akcijo? Ja, zadnja akcija v tem šolskem letu bo v mesecu juniju, v začetku junija. No, res, 11 ton je bil seštevek tega tedna, skupna številka je še pa veliko večja, tako da tu bi se tudi zahvalila krajanom Selnice, staršem in ostalim, ki zelo pridno ta papir v šolo vozijo. Na dan Zemlje, 22. aprila, so učenci prejeli pohvale za sodelovanje pri ekobralni znački, prav tako pa so nagrade in pohvale prejeli sodelujoči na ekonatečaju. Med nagrajenimi in pohvaljenimi izdelki ekonatečaja so se znašle lutke imenovane Otroci sveta, družabna ekonamizna igra, pa še strip in glasilo za ekovsebino. Zanima me, kaj si počela? Ja, mogo si prebrati knjige in potem nekaj ustvariti. Kaj si morda iz prebranih knjig zapomnila, kaj si se novega naučila? Da s krompirjem je treba lepo vrčevati, da ni vse eno kakšni je krompir, pa da ne smeš biti vedno kriv vse. Pa... No, sicer pa ste na ekošoli tudi ekofrajeri. Zakaj recimo si ti ekofrajerka? Ne vem. No, kaj počneš, da si eko? Ločuješ odpadke morda? Ja. Še kaj? Jem zdravo tudi. Različni izdelki torej, a prav vsi v opomin, kako pomembna je ekološka osveščenost in kako pomembno se je ekološko obnašati že v otroških letih. Po podelitvi priznanja nagrad smo se preselili še pred vrtec, kjer je turistično društvo Selnica ob Dravi zasadilo drevesce. No, turistično društvo Selnica ob Dravi je že vrsto let, bila ta rekla, mogoče že kar 10 let, dostojno proslavi Svetovni dan Zemlje 22. april. Mi nastopamo v glavnem kot organizatori, da se ta dan ne pozabi, da vse pripravimo, se dogovorimo za program, izberemo drevo. Občina je pa v glavnem tista, ki pač to drevo financira, oziroma drevesa, ki so bila to zdaj posajena, kar je tudi prav. S tem pač na malih, pri malih pokažemo, da je pač treba naš planet očuvati in da je pač drevo tisto, ki nas bogati. Turistično društvo Selnica ob Dravi pa bo aktivno tudi v času občinskega praznika, ki se prične 21. maja. Res bomo aktivni, imamo kar nekaj prireditev, po vse vrednosti pa bo program prireditev v okviru občinskega praznika posebej predstavljen na vaši televiziji oziroma na lokalni televiziji BKTV za mogoče par dni naprej, da pa pač ljudje vede, za kaj se gre. Bi pa mogoče izpostavila 29. maj, ko prvi skupaj z Društvom podeželskih žena in deklet organiziramo kobanski boljši sejem. To pomeni, da bodo ljudje iz Selnice lahko prinesli stare svoje stvari, ki jih ne potrebujejo več, en sistem takšen, kot je pač v Mariboru, da jih bojo ali podarili, ali zamenjali, ali pa prodali. Pri zasaditvi drevesa je prisostvoval tudi župan občine Selnica ob Dravi, Juri Lep, ki je bil nadse vesel tudi za uspešne dosežke učencev osnovne šole. Vede, res, da skončno sem jaz zelo ponosen na to našo šolo. Ne? Tudi leta sem zopet dobil informacijo, da je naša šola pa posamezni oddelki zasedli ta prva mesta v slovenskem tekmovanju, posebej fizike, se slišal, kemiji smo dobri. Skratka, na vse področje, kjer se udeležujemo, kar dosegajo visoke rezultate. Tudi to je mogoče, bi omenil, mogoče vsi ne vedo, da so naša šola zasedla četrto mesto v tisti oddaji Male serije Selnice, kar je vsekakor zelo pohvalno in jaz sem še enkrat rečem zelo ponosen na naše učitelje, profesorje, pa tudi otroke seveda. Občina Selnica in skupaj s tisočnim društvom smo letošnjo leto pripravili in posadili javor, to je eno drevo, ki v bistvu vidite, da je že kar veliko, približno 2 metra pa pol visoko, raste pa v velike krošnje, tako da moramo paziti, oziroma paziti, se tako obrezuje, da daje senco in da spodaj ni, bom rekel, dost vej,
Tako da, ko bo to veliko drevo, bo dalo do 4 metre v obsegu in bo dajalo spomin na ta dan in pa tudi senco otrokom in vsem. Otroci iz vrtca, ki so ves čas zanimanjem opazovali za saditev drevesca, so se predstavili z nekaj pesmicami, nato pa z veseljem ogriznili v sočna selniška jabolka. Povabilo k lepi besedi so poimenovali literarni večer, ki ga je kulturno-umetniško društvo Franjo Sornik Smolnik organiziralo v petek 22. aprila. Mozaik večera je nastal iz lepe besede, glasbe, izbrane proze in poezije. V kletnih prostorih Doma krajanov Smolnik so se v petek 22. aprila zbrali literarni navdušenci. Kulturno-umetniško društvo Franjo Sornik Smolnik je organiziralo literarni večer z zgovornim naslovom Povabilo k lepi besedi. Namen današnjega srečanja in podobnih srečanj, ki so pri nas kar pogosta, je, da se res srečujemo z lepo besedo, da jo ponudimo domačinom, gostom in da z mladimi beremo, delamo in ustvarjamo. Sooblikujemo razne prireditve, pa tudi sami priredimo kakšen literarni večer. Vendar je danes tukaj možno izmenjati tudi knjigo. Za kakšen proces gre? Gre za zdaj že tradicionalni sejem knjig, kar pomeni, da smo pred leti naredili zbiralno akcijo knjig, ki jih vidite tukaj, in potem nekdo, ki pride ali na literarni večer, ali samo na izmenjavo knjig, prinese od doma eno, dve več starih knjig in jih sme toliko ali manj odnesti domov. Tako jih zamenjujemo, ker knjige so drage, jih ne kupujemo. V enem letu pa lahko spet prinesemo nazaj tisto ali drugo, pa tako ponavljamo iz leta v leto. No, ker ste že izkušena na tem področju, me zanima še, kakšna starostna struktura oziroma populacija se pravzaprav teh literarnih večerov najbolj udeležuje. So to starejši, so to mlajši? Reči moram tako, da se, ker nastopajo vedno mladi, se udeležujejo teh prireditev njihovi prijatelji, sošolci, njihovi starši, sorodniki, sicer pa nas je, bi rekla, ena taka že stalna oblikovana skupina ljudi, ki pač ne radi izpuščamo lepe dogodke v kraju. Večer je minil v znamenju branja poezije in krajših literarnih del, manjkala pa ni niti glasbena spremljava. Smo obiskali novinarsko konferenco v občini Radlje ob Dravi. Glavna tema pogovora je bila poslovna cona 4, ki jo bo v Radljah zapolnilo podjetje Geberit in vprašanje mladinskega hotela v občini. Na novinarski konferenci v Radljah ob Dravi je župan občine Alan Bukovnik predstavil dnevni red in obravnavane točke na zadnji seji občinskega sveta. Največ pozornosti je bilo namenjene podjetju Geberit, podjetju sanitarne tehnike iz Ruš, ki se zaradi pomankanja prostora seli iz Ruš v Radlje ob Dravi in bo tam zapolnilo poslovno cono 4. Podjetje Geberit je podjetje, ki pripravlja v tem trenutku občinski podrobni prostorski načrt v Radljah ob Dravi na velikosti približno površini 2,5 hektarja, na katerem zemljišču želi postaviti približno 12 tisoč kvadratnih metrov velik poslovni objekt, v katerem bi preselili proizvodnjo iz Ruš na lokacijo v Radljah ob Dravi. Vsekakor podjetje Geberit izraža željo, da bi po izvedeni investiciji v prvi fazi povečali tudi svoje investicijske transferje in pa zmogljivosti, z še približno nakupom 2 hektarjev zemljišč, tako da bi v končni fazi to pomenilo 4,5 hektarja in približno 25 tisoč kvadratnih metrov pozidanih površin z poslovnimi prostori. V tem trenutku je aktivnih približno 5 hektarjev zemljišč, ki so komunalno opremljena in so na voljo za gradnjo poslovnim subjektom. Drugače pa je v občini Radlje ob Dravi približno 20 hektarjev zemljišč, ki imajo status poslovne cone, imajo status stavbnega zemljišča, od tega jih je 5 hektarjev za komunalno opremo in lahko začnejo z gradnjo. Približno 10 hektarjev pa je takšnih, ko še nimajo komunalne opreme in jih lahko kot nekomunalno opremljene investitorji odkupijo.
Kje pa vidite prednosti in morda slabosti proizvodnje geberida v Radljah ob Dravi? Jaz osebno ne vidim slabosti, vidim samo prednosti. Podjetje Geberit je del velikega koncerna, mednarodnega koncerna, je zelo dobro pozicionirano podjetje, predvsem izpostava ali pa podjetje v Sloveniji uživa velik ugled v skupini in v koncernu Geberit, saj gre za investicijo v Radljah ob Dravi kot strateško investicijo, ki jo, za katero se je odločilo podjetje Geberit, in če se podjetje, mednarodni koncern, odloči za strateško investicijo, to pomeni dolgoročno investicijo v Radljah ob Dravi, lahko na dolgi rok računamo z kvalitetnimi, kakovostnimi delovnimi mesti in pa seveda z umeščanjem tega subjekta v naše okolje. Na občini tako že pripravljajo podrobni prostorski načrt, gradnja 12 tisoč kvadratnih metrov velikega objekta pa bi se lahko začela še v letošnjem letu. Objekt bo zgrajen ob glavni prometnici Radlje-Maribor, nekaj 100 metrov za odcepom proti Vuhredu. Tema pogovora pa je bila tudi kulturni center in mladinski hotel v občini. Kar se tiče gradnje Youth Hostla v Radljah ob Dravi, naj povem to, da je občinski svet na svoji zadnji seji pri točki gradnja hotela in mladinskega kulturnega centra opravil razpravo, sprejel sklep, da je opravil razpravo o točki dnevnega reda in predlaga komisiji za spremljanje projekta, da nadaljuje z delom. Drugače pa so aktivnosti normalne. Zdaj po postavljeni dinamiki, ki jo imamo, mora biti končano do 15.9. Izvajalec je zatrdil in potrdil, da je sposoben do 15.9. končati gradnjo, torej domače gradbeno podjetje. Verjamem, da bomo sledili tem rokom in da bomo lahko 15.9., tako kot nam tudi dinamika koriščenja evropskih sredstev nalaga, predali objekt Youth Hostla in pa mladinskega kulturnega centra svojemu namenu. V prvi fazi je na voljo 50 postelj z dodatnimi 20 ležišči, vrednost investicije pa je 1.240.000 evrov. V občini Ruše je v ponedeljek 18. aprila potekala 4. redna seja občinskega sveta. Poglejmo, katere so bile najpomembnejše točke razprave. V ponedeljek 18. aprila se je v Rušah odvijala 4. redna seja občinskega sveta. Občinske svetnice in svetniki so za izvajanje storitve pomoči na domu dali soglasje k novi ekonomski ceni, ki bo s 1. majem znašala 16,99 evra na uro, za uporabnike pa cena ostaja enaka kot doslej v višini 3,55 evra. Prav tako je bila predstavljena izdelana analiza za področje omrežja javne razsvetljave. Obravnavali in sprejeli so dokument identifikacijskega projekta za obnovo Doma kulture Bistrica ob Dravi. Največ časa pa so svetniki in svetnice namenili predstavitvi univerzijade, ki jo je iz strani univerzijade DOO izvedel Tone Vogrinec. Svetniki in svetnice so bili informirani, da mora za investicije projektov v okviru univerzijade poskrbeti občina Ruše sama, oziroma lahko računa na 2 milijona evrov strani ministrstva, kar pa ne zadošča niti za 25% celotne investicije. Svetniki in svetnice so se tako odločile, da glede na nujnost izvedbe projekta in na novo podana dejstva skličejo izredno sejo na temo univerzijade. 14. aprila je potekala 5. seja občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Več o njej nam je povedal župan občine Selnica Jurij Lep. Mi smo obravnavali več točk, zdaj, glavna točka je bil zaključni račun, so ga svetniki tudi sprejeli. Potem smo sprejemali v zvezi z novo točko, se pravi z pomoči na domu, smo eno dodatno delovno silo zaposlili prek sončnega doma, tako da bomo tudi zagotavljali pomoč na domu. Sedaj so bile 4 oskrbovanke, oziroma ja, sedaj jih imamo 4 redno zaposlene. Tako, lansko leto smo mi to reševali tudi prek z javnimi deli, ampak kot vemo, da so se javna dela ukinjena, ne, in ravno tu so ukinjena, tako da smo mi pač povečali obremenitve proračuna, ampak oskrbovanci pa ne bo nič oškodovani, isto se bojo obiskovali, tako da skrbimo za to, da ne bo nič drugače kot je bilo. Ali ena od točke je bila tudi nakup zemljišča in igrišča na Fali. Kot vemo, tam je igrišče za temi bloki na Fali, je v lasti Drevskih elektrarn in smo zdaj pa sklenili tako pogodbo, da gremo v odkup tega zemljišča in da postane to javno dobro prej slej in potem bomo tudi lahko v to delo, bom rekel, v ta del zemljišča tudi investirali. Tako da bojo stanujoči na falskem naselju na naši strani lahko to uporabili za lastne zadeve. Potem smo tudi sprejeli poročilo Mariborske knjižnice,
Kot veste, smo mi del te knjižnice, tudi sofinanciramo knjižnico Mariborsko in kot veste, tudi imamo v planu v tem letu pričeti, pa drugo leto, pa 2013 končati, nov kulturni dom za knjižnico. In ena od teh faz je tudi, da so oni nam dolžni poročati o finančnem stanju te naše knjižnice in ena od teh del je tudi Bibliobus, ki je v bistvu konkretno samo za našo občino, tudi mi tudi ta del sfinanciramo. In zdaj imamo že v okviru teh naših ciljev, ki smo si jih zadali, da bomo tudi v naslednjem letu poskušali nekaj sredstev že zagotoviti za knjižnično gradivo, tako da bomo potem, ko bomo to knjižnico odprli, tako imeli nekaj gradiva tudi svojega novega, bomo rekli. Ne? Tako da zato je to pomembno. Potem bila je tudi z ruške policijske uprave, je bil tu komandir in je predstavil pač delo v preteklem letu na področju, kaj se je dogajalo na področju kriminalitete, prometa, skratka splošno je povedal in stanje kot takšno je zadovoljivo glede na pretekla leta, to lahko mi danes rečemo, ne moramo pa reči, da je zadovoljivo, ampak je v smeri temu, da ne narašča. Ne? Se pravi, da se kriminaliteta zmanjšuje in tudi prometnih nesreč v tem času je bilo na našem območju manj kot v lanskem letu, tako na splošno govorim. Ne? Potem, kaj bo tudi pomembno, smo mi vzeli tudi v obzir, ker se bliža občinski praznik, kot veste, v te 21. do 29. maja se bo odvijal ta naš praznik in smo že na občinskem svetu in tudi komisija, ki je to obravnavala, smo že sprejeli letošnje, bom rekel, nagrajence, ki so štirje, sedaj jih ne bi našel, ker bo tak pravi čas izvedli, tako da mi bomo v tem času podelili na slavnostni seji, ki se bo vršila 26. maja v četrtek, tako vsako leto v osnovni šestelnici ob Dravi, in bomo podelili 4 občinska priznanja in pa 4 župana priznanja. Tako da za ta častnega občanka pa občana letos ni bilo te predlogo in tudi, ker vemo, da tam so pa zahteve koliko toliko močne in zahtevne, tako da je tudi prav. Ne? Dan zemlje so tradicionalno obeležili tudi v občini Ruše. Spremljali smo prireditev Dan zemlje s kulturnim maratonom. V soboto 23. aprila so osnovnošolci osnovne šole Janka Glazarja v Rušah v sodelovanju z občino Ruše organizirali 7. tradicionalno prireditev Dan zemlje s kulturnim maratonom. V okviru projekta so lahko občani nakupovali na ekotržnici. Pa me zanima prvo, kaj ti sploh povem, na kaj pomisliš, ko slišiš Dan zemlje? Zato, da varujemo našo zemljo pred onesnaženimi odpadki in da lahko zemlja potem živi naprej in da lahko mi na njej dihamo in živimo. Pa misliš, da ljudje dovolj skrbimo za zemljo? Jaz mislim, da skrbimo malo premalo, nekateri se zelo zavzemamo za to, nekaterim je pa vse eno in kar mečejo odpadke v gozd. Pa tudi vi, recimo tvoji sošolci in pa ti kdaj poberete kakšen odpadek, ki ga zasledite ali pa mogoče nekoga opozorite na tisto, ne ga pobere in odvrže v koš? Ja, recimo na našem igrišču je včasih veliko kakšnih vreč kot čipsa, pa to pa jih poberemo tudi. Pa imeli smo pred kratkim čistilno akcijo, pa smo čistili park. Tukaj vidim, da imate cel kup enih bioizdelkov, pa me zanima mogoče, kaj izmed njih nam ponujete. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Ponujamo izdelke ekološke kmetije Plavica. To je lastnik Jože Majes in to so predvsem njegovi čaji za različna obolenja in tegobe ljudi. Potem so to njegova mazila, tinkture. Prav tako imamo tukaj tudi bio konopljino olje in glino. Toliko pač, da imamo nekaj tu, ostalo imamo pa v svoji lastni trgovini. Kaj pa ljudje dosti potem posegajo ali so še nekako bolj zadržani in pa neosvešeni glede tega? V zadnjem času so ljudje zelo dobro osvešeni prav po zaslugi gospoda Jožeta Majesa in uporabljajo zelo veliko teh njegovih čajev, čajnih mešanc, katerimi so odlični rezultati. Saj se večina ljudi, ki so uporabljali te mešance, zopet ponovno vračajo k nam po nove in nove zadeve. Saj zdravijo precej teh obolenj, katere imajo. Mi smo sadjarska kmetija in vse, kar pridelamo, tudi predelamo doma. To se pravi, v tistem času zorenja sadja, imamo sveže sadje, zdaj pa predelano, žganja, sokove, sok rdeče pese, jabučni sok, zraven malo za popestritev še tale čemaž, drugače po jabučne krhlje, danes ko je veliko nočna sobota, še malo jajčk pri peličih, ki tudi doma gojimo pri peličke. Tako.
Ja, mislim, da kar vedno bolj. Prihajajo tudi take redne stranke že, pa tudi otroci imajo radi to suho sadje. Me najbolj veseli, ko rečejo, da so že pojedli, pa pridejo nazaj. Ja, kar. Čim se pa recimo razlikujejo vaše izdelki od izdelkov, ki jih lahko kupimo recimo v trgovini ali pa tako na tržnici? Ti zagotovo nimajo konzervansov. Vse, kar je, je naravni sladkor, sadje je samo po sebi dovolj sladko, ker so sokovi pasterizirani, se tudi ne kvarijo in ni nobenih težav, nobenih koncentratov, nobenih dodatkov v glavnem. V okviru projekta se je predstavil tudi program SWIFT, ki je državni program presejanja in zgodnjega odkrivanja predrakavih sprememb in raka na debelem črevesu s predstavitvijo napihljivega modela debelega črevesa. To je program SWIFT, kot vidite, tam je tudi naš gospod SWIFT, ki si v bistvu pregleduje zadnjo plat. Program je namenjen odkrivanju raka na debelem črevesju, da se ga v bistvu odkrije v čim bolj zgodnjem stadiju, ker je takrat prognoza zdravljenja raka najboljša. Sam program obsega v bistvu to, da se domov dobi, torej tisti, ki so stari med 50 pa 70 let, dobijo domov dve kapsulci, kjer potem malo popikajo svoje iztrebke, zadevo se potem pošlje nazaj v laboratorij, se analizira, če je v bistvu prisotna kri, v takem primeru se potem naredi tudi dodatne preiskave, v nasprotnem primeru pa se v bistvu ljudi povabi ponovno v program čez dve leti, tako da je v bistvu vsak tudi vključen v program in se to v bistvu intenzivno spremlja. Kot sem povedal, je v bistvu glavni cilj programa to, da se najde raka v čim bolj zgodnjem stadiju oziroma kakršnokoli pojavnost polipov, tudi v čim bolj zgodnjem stadiju, ker so takrat najboljše ozdravljivi in tudi se v bistvu zadevo zna, da lepo odstraniti in imajo tudi najmanj posledic. Prav tako smo lahko videli predstavitvene stojnice, med njimi so se predstavili Zavod za gozdove Slovenije, območne enote Maribor, predstavitev ob mednarodnem letu gozdov, Lovska družina Ruše, Planinsko društvo Ruše, Hotel Veter, Društvo Pisani Nagel, Srednja in poklicna lesarska šola Maribor, Zavod Republike Slovenije za varstvo narave in Mariborska kolesarska mreža. Celotno dogajanje pa so popestrili osnovnošolci osnovne šole Janka Glazarja s kulturnim maratonom, kjer smo lahko videli več nastopov v počastitev Dnevo zemlje. V ponedeljek 25. aprila je potekal Šarhov pohod v občini Ruše. Pohod je posvečen spominu padlim borcem Pohorske brigade. Že tradicionalni Šarhov pohod poteka četrto leto zbirališče na Treh kraljih, pohodniki pa se na to odpravijo do Treh žebljev, kjer poteka kulturna komemoracija. O sami organizaciji pohoda je z nami spregovoril gospod Juhard Božo. Ja, lepo zdrav tukaj na najlepši strani Pohorja na Treh kraljih, kjer danes je vse pripravljeno za četrti Šarhov pohod tradicionalni, ki ga že torej četrto leto zapored pripravljamo in je nekako vse slovenska manifestacija miru, manifestacija domoljubja, uporništva, predvsem v spominjenu pomin na tiste težke čase iz leta 41 in pa tudi še daleč nazaj, ko smo si Slovenci prizadevali že dolga leta za svojo samostojno državo. Zagotovo naslednje leto bo peti jubilejni Šarhov pohod. Predvidevamo, da se ga bo kot slavnostni govornik udeležil predsednik države dr. Danilo Trk. Lahko pa rečem, da smo z odzivom naših pomembnih slovenskih mož zelo zadovoljni, kajti vsako leto imamo na pohodu načelnika generalštaba Slovenske vojske, vsako leto je kdo od pomembnih, vsako leto je častni pokrovitelj naše prireditve, aktualni minister ali ministrica za obrambo Republike Slovenije. In tudi v lanskem letu je bil slavnostni govornik prejšnji predsednik Republike Slovenije Milan Kučan. V letošnjem letu je slavnostni govornik predsednik Zveze borcev za vrednote NOB dr. Janez Stanovnik. In pred dvema letoma je pa seveda bila tukaj slavnostna govornica tudi dr. Ljubica Jelošič, ministrica za obrambo Republike Slovenije. To dokazuje, da smo na pravi poti, da imamo pravo usmeritev in da tudi v vrhu slovenske politike podpirajo naša prizadevanja, v to, ki gredo v smer miru, v smer sodelovanja in druženja.
Na samem pohodu pa smo srečali tudi več Rošanov, ki smo jih povprašali o pomenu Šarhovega pohoda. V prvi vrsti bom rekel spomin na Šarhe oziroma sploh na dogodke, ki so se dogajali na treh žebljih in pa neka tradicija, ki dejansko bi morala ostati, dejansko sem danes pričakoval, da bo več mladih, ktere bi se morala ta tradicija nekako prenesti, pa tudi, če smo starejši oziroma vsaj hvala Bogu, da se udeležujemo tega pohoda, morda bi bilo dobro, če bi poskusili narediti ta pohod Šarhov, ki bi bil od Šarhove domačije preko Šumika in potem preko treh žebljev, pa da bi se nekako dobili tu na tem prizorišču, kjer smo danes. S tem bi verjetno še malo močneje poudarili tist pomen, ki ga ta pohod ima, oziroma sploh, da bi se zavedli, kaj se je dejansko pred 70 leti dogajalo, ker če tega verjetno ne bi bilo takrat, tudi danes tega pohoda ne bi bilo, oziroma tudi danes ne bi na tem obeležijo lahko bili prisotni, oziroma zdaj, ko bo se pričela ta proslava slavnostna, se tega ne bi mogli odeležiti. Zato je verjetno res pomembno, da se je to zgodilo in da se to obuja in da se ta tradicija neguje in se nadaljuje, bom rekel, kar naprej vrsto leče. Ja, v prvi vrsti smo se ga odeležili zaradi druženja, zaradi lepega sprehoda, lepega vremena, ki sicer malo ponagaja, pa vendar je to zelo lepa taka tura za družinski sprehod in to je bilo tisti prvi motiv, drugi motiv je pa to, da smo pač počastili pohorski bataljon kot taki, za katerega sam osebno menim, da je bil to bataljon borcev, domoljubov predvsem in predvsem teh ljudi, ki jih v tem času manjka. Ne smemo pozabiti na svoje korenine. Vedno je dobrodošlo to, da se spominjamo svoje zgodovine, da se iz zgodovine spominjamo predvsem dobrih, pozitivnih stvari, včasih pa tudi, da se na kateri negativni kaj naučimo in da tega ne ponavljamo. Običajno hodimo na ta pohod zaradi same rekreacije, pa tudi same zaradi spomina oziroma zaradi naziva tega pohoda, to je pohod miru, festival miru in mislim, da je to pravi koncept za take pohode, za ta del Pohorja, za spomin na ta pohorski bataljon in na Šarhe in zato smo tu. Poglejmo še napovednik dogodkov. 30. aprila bo večer in tudi noč potekala v znamenju različnih kresovanj. Če še niste odločeni kam, se lahko udeležite kresovanja na igrišču Sveti Vid v Vuzenici. Poskrbljeno bo za glasbo, dobro voljo in zabavo, kres pa bo zagorel ob 20. uri in 30 minut. Največji kres v Sloveniji pa bo zagorel v občini Ruše, prav tako 30. aprila pod motom Malo mesto največji kres. Poskrbljeno bo za otroško animacijo, sledil bo pohod z baklami, nato pa prižig največjega kresa in zabava skupino skater in navihankami. V soboto 30. aprila bo na Muti potekala postavitev prvomajskega drevesa. Organizator dogodka je prostovoljno gasilsko društvo Muta. Ob 19. uri in 30 minut pa bo na Muti potekal koncert pihalnega orkestra Muta, zagorel pa bo tudi kres. V ponedeljek 2. maja vas športno-turistično društvo Sveti Vid vabi na tradicionalni pohod po domačem kraju. Pohodniki se z malico iz nahrbnika zberete ob 10. uri na igrišču Sveti Vid. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, spremljali ste občinski informator. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in vas v družbo televizije BKTV vabim še naprej. Do prihodnič pa nasvidenje.